Semgleiter. Ah ja, das ne vidim. In danes ne sme se že. Zdravo, jaz sem Kaja. In danes sta z mano Tjaša in Nino. Odločili smo se, da bomo posneli challenge, kdo me pozna bolje. Sestra ali fant. Jaz mislim, da bo vse eno... Jaz zmagla! Ne, jaz mislim, da bo Nino, ker vse eno je več časa z mano. Jaz sem že s tabo 21 let. Ja, po 4 leta v Londonu, ne? Vse eno. Nino, to dosti stvari poveš, ampak si ne zapomni. Exakt. Čeprav bo preko glavo. Si. Bom zaskala. A ja, pravila. Jaz preberem vprašanje do konca, potem pa vidva, ko me odgovorita ne. In odgovoriti ste ki prvi. Čekaj, tak tapak ne. Ne? Ne, Nino ima predolgo roko. Ja, pa grem nazaj. Dobro, tisti, ki prvi tapne, tisti lahko prvi odgovori. iPhone-a, daj. In vsak ima možnost enkrat odgovoriti, ne tako, da ugibata, pa še stotič. Ok, ok. Vredi. In vsak ima, mislim, da imam enih 10 ali pa malo več vprašanj, vsak ima eno možnost glas ljudstva. Ja, in potem si izbereš osebo, ki hočete odgovoriti, ali Nik, ali mama, ali Ata. Ata. Prvo vprašanje, eno tako res easy, zato ker to zihr veta. Ok, pripravite se to. Če bi mi moral ali morala pripraviti moj najljubšo jed, torej celoten obrok, kaj bi to bilo? Nekaj veš tega dala. Daj, no se zakrej ga iznjo. Ja, dal, pripravila bi ti riž, pa bučke, bučke bi na trače narezala, pa bi jih spohala z jajco in z drobtinami, pa bi pa zraven pila džus, pa solato bi imela. Pa kečap bi imela. Kaj pa moko? Ja, pa moko tudi. Ja. Ja? Ne šteje se to. Ti bi isto povedal? Jaz bi še dodal moko. Ki nekaj. Zdaj je tak, ne? Povedala si vse točno, samo jaz ne pijem džusa. Jaz sem se eno. Ja. Ne. Kapučino. Ne, ne, ne. Kapučino zdrav kapučino. Sebe vito piješ. Pezek. Pezek. Evo, naj ti bo. Ena točka za Tjašo. Drugo vprašanje. Ne mej tu roke. Katera je bila moja prva služba prek študenta? Ha! Ono za WC je, kaj je bilo. Gaberit! Ne. Geberit je. Pa ne! Ne, ne, ne! Pa ne, kaj imaš ti kuglico? Nimaš ti kuglico. Nini. Ja. Ti daš prej gor roko, prej jaz sploh. Še ena kuglica za Tjašo. Nina, ješ pa. Ok. Ti ješ tako dala gor roko, tudi češ porazmišljala, to ne smeš. Tako imaš kuglico? Vse, ono za WC je gaberit. Drugač pa je gaberit. Drugač? Gaberija. Ok, te bom še enkrat rekla. Ne, jo, jo. Ne, šteje. Ne, jo. Ja, tema. Ne, ne, ni. Najhujša reči. Ja, smo. Lako, prosim, rečem. Samo jaz vam prvi roko. Lako, jaz samo ponovim vprašanje. Čau, čau. Ja, tudi vem. Dobro, si ko bude. Ti reči tema, tvoj. Katera je moja najhujša fobija? Jaz vem. Tema. Ne, jaz vem. Zaprti prostor. Ne, ma da te bo še enkrat. Ne, ne boži divat. Da te bi nekdo sa nogo zgrabil po noči. Ne, ne, zaprti prostor. Kaj neke? Ne, zato ker imaš zato vedno noge pod odejo. Ja, ja, ampak to je najhujša. Ja, pa ne. Ne, ne, ima najhujša fobija, če se na mene premakne, če se kdo na mene kleže. Ne, Nino. Točno. Ja, ko smo te smo najhujša fobija. Nino se na tebe vleže. To ti veš, tebi pa sem povedla, da ne bo ta rekla, da ne vedla. Ja, no, pol pa je to fair. Tiho. Ja, sej. Kako je bilo ime mojemu hrčku? Nino. Nino, ni bil Nino. No, kdo je rekel, da Nino? Hrčka ste imeli vi. Povedla sem ti. Tiho, podi Nino. Jozi mu je bilo ime. Jozi, ja. Pa povedla sem ti. Nima pol. Ja, želvi pa je bilo kikiriki. Super. Ja. To je pa moji želvi pa... Kako bo moji želvi? Tjaša. Ok. Ok. Zdaj pa... Pri tej, kako se reče, pri tej nalogi pa se delujeta oba, ampak tisti, ko to nalogo, ta izziv najboljše izvede, tisti dobi kuglico. Ok? Kako zgleda Kaja faca oziroma gondola? Kako zgleda tvoja? Daj, Nino! Daj, naj še Nik pokaže, Nik! Nik pokaže. Nota!
Nik dobitočko. Drugače pa ne ti jaša, da bi kuglico... Usta mora biti dol! Ne, ti ja. Si taka brez čustev. Ja, ne tako je. Ne, ni ta. Ja pa je. Je pa tako je gondola. Mislim, kaj? Ni smisla. Nik že je. Ok. Nik nekaj. Vsi vemo, da kaj kleči, zato s njo sniš je drugačni. Nino dobi ovitek. To pa zdaj oba veta, ampak Nino ti boš mogel biti zdaj hiter, ker ti Jaša to zniher ve, ti pa se pa spomni. Ok. Moja najljubša serija. Gre za Anatomy. Ja. Kuglice. Kjera pa je bila pred tem? Pred? Mhm. Spoznam, kaj si gledala. House. House sprok nisi gledala. Dexter. Notebook. Dexter. Zdaj je rezultat 4 proti 1. Katera je moja trenutna najljubša čokolada? Točno biš povedal. To ta. Kinder. Je pa ne znam ko. Kinder Bueno. Ja. Kinder Bueno. Cel, če si zapoval Kinder Bueno te. Ti me res ne poznaš. Točno to se je zgodilo. Nina. Kak si izmislila hitro. Ne, pa ni res. Nino, kaj ti dam pa okroglice? Zdaj pa res razmišljaj. Krista je. Kdaj sem objavila svoj prvi video na YouTube-u? Datum točno. 1. november. Ne. Ja, dan mrtvih. November. 14. november. Kaj samo vam povem pravo? Ne, ne, ne. Ne. Poklicala, prišate. Ne vem, če to ve. Ne, ne smiješ vedno. Ne smiješ. 12. November. Kaj zrečeš? Zadnji odgovor. Ja. 8. oktober. Oktober? Ja. September, oktober. Kako sem mislila dat YouTube-u prvo ime svojemu kanalu? Kak sem prvo mislila poimenovati svoj YouTube? Na morju smo se menili. Kaj jaz? Ja. Jaz sem tudi vema. Kuglico. Kaj zve ti htjela reči? Kaj sem? Ni bilo. Kateri je bil moj prvi video na YouTube kanalu? Sama, dobro. Prvi YouTube. Mislim, prvi video na YouTube kanalu. Na tvojem YouTube kanalu, ne? Ja. Facts about me. Ne. Zdaj, ali je bil... Ne vem, če je bilo tisto na tvojem. Ko ste skakale po sedežni papele. Tisto z Barbaro pa Nušo. Ne. Ne, tisto, ko še bila ona druga kolegica šole, pa ste nekaj. Tisto z Marijo z Mosta. Jo? A jo? Ko smo bili na morju, pa sem vlog snemala. A jo! Drugi pa London, pa sem šla zbrisat. Kakol pa sem imela te videe? Šla je zbrisan. Ja, sva tisti so tudi bili na YouTube gor. Ja, pa ne na mojem kanalu. Želite, da Kaja uploada spet te videe? Se naročite spodaj. Se naročite spodaj. Kaja jih več nima. Bo jih spet naredila. Kaja jih ima. Hočete vedeti, kaj je Kajino krstno ime? Nino, da vidim. Plus, veš, kak je Kajino krstno ime? Jaz vem. Sveti Kaj. Za izvirnost. Za izvirnost. Kako fante, ko si bila mala, tak ti vse eno. Ti si da klajala, ko si bila mala. Vse povemo. To pa sta me mogla opazovati, pa si zapomniti oba dva veta, oba dva sta bila tam. Ki? Kakšne barve čevljev sem imela na Tjašini poroki? Nino! Bež. Ja. Čist bež so bili. Slonovina. Čoki, eno smo mu doli za izvirno, zato smo že preveč blizu. Ne, nis nobo za izvirno. Nino, kaj se mi lažeš bo. Zato je zanimivo. Ja, to pa je napeto. Napeto, ne? Katera stvar mi gre pri ljudeh najbolj na živce? Zahrbnost. Jaz ti lahko zdaj razmislim. Kaj bi nisem razmislila? Ni zahrbnost. Da ti ljudje, da ljudje ne povejo, kaj si mislijo. Ne. Je pa ne se vgibaj, zdaj povej. Pa to nisi prej mi video govorila. Seveda sam. Lahko dam glas ljudstva? Ja. Ne. Dani! Ne, ne, ne. Pridi malo. Glas ljudstva. Katera stvar mi gre pri ljudeh najbolj na živce? V prvem videu sem povedala. Najgrša ti je ali najbolj na živce? Da mi gre najbolj na živce. Se lažejo. Ja. Kuglico. Ata bi mogla kuglico.
kapljico dobitke rekel najgrša, kaj pa je najgrša ata? Komovci in kolena. Dobro, to bi jaz vedela. Vse kroglice za ateja. Ne. Ne, eno kuglico, jaz pa nije več glas ljudstva. Ti še ga pomoči. To je Nino, ata ti kri... Hvala. Hvala. Rezultat je 5-5. Pa Nino je Nino, samo Nino je imel eno grotico. Pa dam ti jo v stran. 5-4. Za bistre glavce. Koliko sem bila stara 5 let potem, ko sem dobila lumpija? 5 let potem? 9. Ne, 15. 14. Ker sem bila te 5 let stara, pa sem ga dobila. Jaz sem da si bila 4. Jaz sem mislila, da si bila 10. 5 let potem, ko je lumpija dobila, je bila stara 4. Mislila si ga pri 10. Dobre, dobi točke. Kateri bo bližje? Tisti dobi točko. Te ne vem točno. Koliko naročnikov imam v tem trenutku na svojem kanalu? Kaj je karba? 3970. 3950. Ponavljal si, Nino. 3821, tako da Nino dobi točko. O, pa to ste rekla preč. Preblizu 4, je. Rušno. Tako da kar naročite, saj kaj za to? Kaj je zaraz za 5-5. Le, kak se ti rit meni? Zdaj pa mi ni bilo nič podarjeno. Čuki, jo še moram eno glas ljudstva. Ja, ga lahko zdaj. Samo ne barit pa glas ljudstva. Ja, lahko. Ne. So, kaj pa ne? Zato. Kaj? Kaj? Lahko zdaj ne? Koga? Pač vdarim pa glas ljudstva, rečem. Lahko jaz vdarim. Koga? Ne, nimaš. Nimaš ti da bega vtaro. V kateri oki imam zeleno piko? V desni. Tvoj desni. Kak si izmislil? Lahko je daj? Odprija. Ja, oranžna je, Nino. Ne zelena. Ja, piko imaš. Nima je. Ha, se ti kaj zmišljala. Piko imaš, daj res. Oranžna je. Rekla sem zeleno. Tak se korenček brusi, tak se... Tako uha, ne meni. Se nimaš, ti tudi ne pike. Bomo isto. Kaj gledaš v oči sploh? Ne. Ja, ne sploh gledaš v desno oko. Kaj gledaš? V levo, mojo. Jo, ja sem živčna. Tisti, kaj boljše odgovori, dobi točko. Boljše? Ne bolj natančno, boljše. Ja. Pa ne, jok... Že da zmogu. Jaz... Katera beseda me najbolj opiše? Be creative. 10 minutes later. Bišel na tisto, ali bišel na tisto bolj tečno stran, ne? Ali na tisto boljšo stran? Jaz bom da zmagal, ne? Kaj ti zbiraš pozitivne točke oziroma točke plus ali minus? Ne zbiram jajčke. 5, 4. Ne, jaz sem živčil, ne, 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 Ena. Ljubezniva. Iskrena. Ljubezniva je kaj nekaj. Ve, zakaj je iskrena? Gondolska. Zdaj, ker Kaja ne mara, da ljudje lažejo za njo in ona vedno hoče povedati vsem sebi v obraz, kaj si misli o ljudje. Evo, kak se prilizuje. No daj, no povej, zakaj je ljubezniva. Ja, zakaj? Opiši. Opiši besedo ljubezniva. Ja, ker je taka ljubezniva. Ker me ima rada. Nik, kaj je boljše? Dani! Mama. Ota. Samo ne pol prepričevati, ne povej tak tiho bom, jaz tudi. Kaj si tiho nisi? Bom, evo. Ok. Pozorno poslušajta. Katera beseda me bolj opiše? Ljubezniva ali iskrena? Iskrena. Ti si rekel ljubezniva. Če bi prej, kaj nisi me žikno. Jaz igram fair play. Ok, to je to. Točke so 6-5. Tako da bolj me pozna moja sestra. In ne moj fant, ki je znano vsaki dan, ne? Skoro. Ja? Celi cajci z mano pa me, ne? Zmeno. Zmeno. Celi cajc, čuj, ne? Čuj ti. Ne, pač. Čuj ti, z Maribora si. Kaj pa dobim za nagrado? Kroglice. Kroglice lahko poješ? Ne, ne. Če ti je bil video všeč, ga všečkaj. Naroči se na kanal. Pod komentar napiši, če želiš. Tu je, tu, tu je. Tu. Pod komentar napiši, če želiš. Kdo je lepši? Jaz ali Nino? Pod komentar napiši, če hočeš videti če kakaj taki video. Čau, čau. Čau, čau. Kaj pa, pri kolikih letih je Kaja lajala?